Vedno je lepo prideti na šole, ki prednačijo po uporabi to vrste tehnologije, seveda posebej zame, ki se s tem ukvarjam že vrsto let in vidim, da je na terenu nek učinek. Posebej je še prijetno to, ko prideš na šolo, s katero mi že vrsto let spremljamo in se pogovarjamo o uporabi tehnologije, da vidiš, da to tudi sama išče načine nove uporabe. Lepo je prijeti okolje, kjer tudi občina prisluhne idejam šole. Moram povedati, da ni vedno tako, ne? In lepo, da imate ta posluh. In zanimivo je tudi to, ne, da se je šola odločila za eno tehnologijo, ki je tako rekoč v šolskem prostoru ni. Nas to veseli, ne? Niti približno nimamo nič proti, ne, ne bi tle srečajno kaj narobe. Upamo, da bomo lahko tudi spremljali, kaj se tukaj dogaja in našli neke rabe to vrste tehnologije v šolskem prostoru, kaj se pa potem iz tega še razvilo in izcivilo bomo pa še vidi. Ne? Vsekakor smo dobili eno priložnost, da se bomo lahko tudi s tem pokvarjali. Vesel sem, ker slišim, da bo poleg tega, da so zdaj tukaj prišli stroji in oprema, podjetje Apple stalo tudi za šolo po vsebinski plati, da jim pomagalo pri uvajanju uporabe, kar se mi zdi izjemno pomembno, ne? Ker nam manjka v našem prostoru in da je tako neko sodelovanje gotovo dobrodošlo in dobro. Želim Robiju, ne, ki je moral tudi neke poslovne spretnosti pokazati, da je tako stvar na redu, kot takega že poznamo vrsto let, kolektivu, učencem in krajanom, ki bodo imeli dostop do tega, da bodo od tega tudi kaj vnesli.